bi radi živeli boljše, da bi bili bolj zdravi pa srečni. Ja, začnite se ukvarjati s sabo, ne sosedi. V oddaji Klepet ob kavi vam zaupamo kako. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes bomo govorili o izzivih sodobnih staršev, sodobnih mamic. Čeprav boste spoznali eno mamico, da vam bo kar, mislim, boste dejansko zavistni, glede na to, kako zgleda, pa ima otročka ulo staro pol leta in pa ne samo kako zgleda, povedla vam bo še eno drugo informacijo, zaradi katere vas bo kar dol vrgl. Ne? In ta informacija mene motivira k temu, da tudi sama postanem starš. In je že tukaj, Anteja, kar naprej, lepo pozdravljena. Seksi mama! Živjo! Kaj si pa huda, pa to ni res. Izvoli, čaj dojiš, ne, tak da malo ne piješ vsega, ne? Ne, v bistvu res ne. Alkohola sigurno ne, ampak tega nisem že prej. Kavico pa si lepo rošim, to pa te pa se ne morem odpovedati. A res? Ja. A pa veš, da smo mi klepet ob kavi pa ne pijemo kave? To je zelo zanimivo drugače. Ja, tako je čudno, ne? Ampak, lej, dokazujete pa pač, da se da, ne? Ja. Ja, veliko klepetate ob kavi, brez kave. Ja, ampak mačo pa pijemo. To je pa japonski čaj. Ja, tako super. Da to je pa tudi vredo. Bolj zdrava kava, ki ni kava. To, bravo, kaš, evo, ne? To je to. Ja. No, zdaj, napovedala sem že, koliko dobro zgledaš pa vse te zadeve. A se trudiš? Ne. Ne? Eni pravijo, da če dojiš, da grejo kar kile same od sebe prej dol. Jaz sem tudi to mislila na začetku, zato mi je bilo, ker jaz sem imela težko nosečnost. Meni je bilo slabo pol leta, jaz sem pol leta bruhala in nisem mogla nič jest. In to je bilo grozen. Potem pa zadnje dva meseca, ker sem tako hudo pogrešala hrano, navalila in jaz sem se v dveh mesecih zredila za 18 kil. Tak da, sem bila po porodu, sem rekla, se to bo pa z dojenjem šlo takoj dol, ne? Ja. No, ni. Ni. Ne, v bistvu je moglo se marsikaj drugega začeti dogajati, da so šle kile dol. Samo dojenje pa pri meni ni imelo vpliva. No. Kaj pa zdaj delaš kaj, kaj paziš na prehrano ali kaj? V bistvu jem vsega po malem. Čeprav sem se, edino, kar sem začela drugače delati pri prehrani, je to, da bolj poslušam potrebe svojega telesa. Okay. Kaj pa sporoča ti telo, čokolado bi? Ne, hidrati. Kakvi hidrati? V kakvi obliki? Dobri hidrati, ampak ne vem, polnozrnate stvari, krompir, riž, mineštre, cool. Razume, take stvari. In to sem začela napolno jesti in potem je začelo kopneti. Bravo. Ta do to. Iskrene čestitke. Ampak koliko pa spanje, kaj recimo? Jaz imam poštimen spanec v nulo. Jaz res ob devetih sem jaz v posli, v petih se zbudim in mi je res to, veliko mi pomeni in mi je to super. In slišim, da kaj imaš otroka, glih ne moreš tako se preseravati, ne? Da boš kar spal cele dni. Cele noči. Ja, mene je bilo tega ful strah, ker jaz sem tudi zelo rada imela svoj mir in svoj počitek in spanec. Ja. In me je bilo ful strah, kako bo, ampak jaz sem vedno govorila, Ula mi je take težave povzročala med nosečnostjo, to bo najbolj pridno otrok na svetu, ko pride ven. In je! Res! Ja, super je, res. Prvi mesec smo imeli, da smo prišli malo v ta tempo, da smo se malo navadili, uno tretje. Bili so vmes malo krčki pa to smo pregurali. V glavnem, jaz ne vem, kaj je biti neprespan starš, vsaj ne zaenkrat še eno. Wow, si slišal, Grega, tudi zate vela, tamle imamo enega, ki je glih kar rodil. No, njegova Melitka. Skrene čestitke. No, ampak to je kar divja liga, no? Življenje se ti je verjetno čist spremenilo, ne? Je. Ker tebi se je kar hitro dogajalo, ne? Jaz sem se enkrat okrog obrnila pa kar uno. Pa zdaj se je poročila, zdaj bom imela otroka, mislim, kaj? To je bilo plodno leto v vseh pogledih, moram reči. Ja, vse se je ful hitro zgodilo. Pač začela smo, niti nismo tako, da bi rekla, da bomo zdaj načrtovala ali pa nekaj. Ja. Ampak bilo tako, daj mu nehati, paziti pa kaj bo. Ne? Ja. In potem se je zelo hitro prijel in pol je imel pač Uroš tudi že splanirano, ker sva se preselila v novo stanovanje, da bo
ta prelomnica, tudi prelomnica pri zakonskem stanu. Aha, da so ta poročila. Tako, da me bo zaprosil in potem se reka, nač, temu to obavi, če dok sma še sama dva. Ja. In smo se jo zaročili, poročili, preselili in rodili. Wow, in ti si, kako ne rečem temu, za vse ženske, ki bi tudi rade vse to v življenju doživela, si dejansko živiš, obstaja tak primer, da se ti zgodi kaj pravi čas. Ja, je. Je. Dejansko, jaz sem vedno zagovornica tega, da vse pride ob svojem času in pač tudi tega, da bom tako rekla, vsaka rit pride na svoj skret, ne? Ja, ja. tak da, ja. Sem vedno v to verjela in mislim, da je bilo to moje najno leto za vse te stvari obaviti obenkrat. In zaenkrat super kaže vse in odlično. Nam lepo pelje in je. Bravo, iskrene čestitke za tvoj blog. Hvala. Mamice te imajo zelo rade ti sledijo, zaradi ja. tega, ker si taka brez dlake na jeziku, ker poveš, kakor je, ker kaj je od enega mojega prijatelja, mi je njegova žena rekla, rekla, Jasmina, sam nekaj si zapomni, mamice lažajo. A je to res? Je, se mi zdi, pa ne vem, zakaj bi hotel zdaj nekaj olepševati. Pač vsak otrok je svoj karakter, tako kot je vsak človek odrasel svoj ja. karakter. In ko začnejo to kazati, ko se začnejo razvijati, pač je... Ja, vse je, vrejo je, je bi ga. Ja, no tako. Ja. Eni so takšni, drugi so drugačni, sprejmeš in greš dalje, zraven malo pač pobentiš, ker je treba, ker če ja. to sam zadržuješ, a pol je dejansko res, da lažejo mamice? Ja, da. Jaz sem tudi dost primerov zasledila, da pa rečejo, pa ne, pa se je vse v redu doma pojoka v blazino. Mislim, lej, povej, lažje ti bo. Ja, ja, se strinjam povsem. Poslali smo ti tudi Belly Armor dekco. Ja. Ki dejansko, mislim, zaščiti pred sevanji, itak živimo, kjer dejansko živimo, povej ti koristi. Mi, ej, super je, sploh, ker sej že sama si videla, imamo pač tablico, imamo računalnik, imamo vsi telefone, prižgan Wi-Fi, to je, ne, smo obdani okoli in okoli in je super, sploh, ker ona je drugač, Ula naša je velika navdušenka na tehnologijo, pač vidi telefon, se začne kar trest, vidi tablico, se začne kar trest in mi je fajn, da je lahko vsaj manj zavarujem, no. Sploh, pa še tista kapica je tako paše. Ja, tako je sladka pa v tisti kapici, da je tako res neverjetno. Prav poslala bom Aileen v Ameriko, reka, dej tole tega otroka, dejte gor, mislim, to je dejansko res je, to. Tak je prisrčna tisti kapici, da ne, jaz sem si že na ozadju jo naštimala. O, no, super, krasno. Mi pa imamo pripravljeno tudi izjavo Aileen, ki je bila, ne vem, če poznaš njeno zgodbo, ona je bila ful visoko nekje na banki in pol je zanosila in je ugotovila, da je skozran tehnologije in je hotela nekaj narediti, da zaščiti sebe in svojega prvega otroka in potem je ratala dejansko blagovna znamka, ki je zdaj svetovno priznana, polno nekih nagrad takih in drugačnih in dajmo pogledati, kaj je ona povedala, kaj ti doklicali smo jo. Sicer smo se malo lovili s časovno razliko, ampak dajmo pogledati, kaj je povedala. What's interesting now is when you look at the amount of radiation, this radiation in our lives, even 20 years ago versus now. The radiation now that we're exposed to, our bodies are exposed to, are one quintillion times more than it was even 20 years ago. And that is one with 18 zeros. And that's very alarming because if you think about it is, you know, think about when we started using cell phones. I mean, our parents' generation, a lot of them didn't. I started in my, you know, 20s. Using cell phones and even just the internet. But now kids are exposed at the beginning of life, you know, to cell phones and they'll be using it for longer durations throughout their lives. And what's alarming about all this is the evidence coming out to show that this type of non-ionizing radiation does have biological impact and it impacts DNA replication, DNA functionality, yeah. brain functionality. And so a lot of these impacts then really, you know, affect the way we function, and in particular for children who are more vulnerable and their cells are replicating much more quickly, then it really, you know, could have much more adverse impact. When you test sperm, and there's been research shown, you know, one research by the Cleveland Clinic in the U.S. has shown that with just 2 to 4 hours more exposure,
the sperm health can decrease dramatically. And even with 40 minutes, it, the health of the sperm, and that means its motility, the ability to swim, its composition, how it clumps together, all that decreases by about 40% when exposed to, the sperm is exposed to about just 40 minutes of cell phone radiation. Fertility is becoming more and more of an issue. And the data, a meta-analysis showing you know, sperm count, which is an indicator of health, from the 1973 or so to 2011, it's decreased about 49%. So a lot more research has shown too, not just the impact on, you know, fertility, but even on miscarriage. Has shown that when women are exposed to cell phone radiation around them during pregnancy, they tend to have triple the rate of miscarriages. Tako, tole je bila Aileen Anteja, pa danes v moji družbi mamica, ki pravi, da ne ve, kaj je to neprestan starš. Zaenkrat, ne? Zaenkrat. Zaenkrat, ne? Da ne bomo... da ne bomo kaj priklicali. Da ne bomo... Tole pa je les. Trkiva, trkiva. Se si že prej sem že potrkala, da ne bom slučajen kaj napak. Ja, absolutno. Sem vesela, da si ozaveščena, kar se tega tiče, ker se veš, ne, one stvari, ki jih dejansko ne vidimo, jih težko jih kar ignoriramo, ne? Ja, ker ne dojemaš, ne. Mislim, se ne pomisliš, ker je to tuk del našega vsak dana trenutno in že nekaj let, da ne pomisliš na posledice. Kaj pa sama, kdaj daš še, jaz vidim zdaj, mislim, prej se nisem tuk zavedela, ampak zdaj, ko se zavem, je pa uno, ker grozno mi je, ko vidim kakšno žensko, ki takole naredi, ne? Pa da, računalnik gor. Ja, direkt, najlažje, ja. Ja, ne, prav direkt na center, na izvor vsega, ja. Ja. Jaz to pr možu skozi, ko on pa telefon v žep. V žep. Ne. Skozi vandevam, tako ne, dej stran. Bo še rabo, ne? Bo še, ja, mogoč bo pa res še. Ja. Zdaj sem rekla tako, mal na jo je strah druzga zdaj pripeljati, ker je Ula toliko pridna. Ja. Veš, pa ponavadi se veš, je pol, ne. En je takšen, drug je drugačen. Okej. Okay. Malo heca, ampak okej. Okay. Veš, kaj je dobro? Imaš dvojčka recimo, pa enkrat pa palmir, ne? To sem jaz htela takoj, z prve. Res? Ja, ful sem si želela. Ker mi je bilo tako, pač lažje je potrpeti po mojem tistih prvih, ne, par začetnih težavnih mesecev, ko se še spopadaš sam s sabo in, no ja, tudi, ampak problematični so te prvi, ker ti ne znaš sprocesirati čustev. Ja. Pa vseh procesov, ki se dogajajo, ne, v možganih, ker je to tak močen naval vsega, da je že za enega tako overwhelming, kaj bi bilo šele za dva. Ja. Ampak se mi zdi, da je veliko lažje to na začetku dati čez, ker pač moraš, nimaš druge. Pa pač imaš mir, ne? In pol tako. Razimo. Malo steče, recimo. Jaz sem bila noseča 8 tednov, potem sem imela spontani splav, nekaj let nazaj to je bilo, ampak spomnim se unih nekaj tednov, kva to hormoni delajo? To si čist drug, to sploh nisi več ti, ker jaz sem kar, kdo si ti, mislim, kaj se ti dejansko dogaja. Ja. Pa te še vedno to drži pol? Še, hormoni, jaz ne vem, kdaj se to pomiri. Pri meni se še ni, no. Ker opažam, da pri določenih situacijah so moje reakcije drugačne, kot bi bile, ne vem, eno leto nazaj. Ja, kaj je bolj čustvene? Bolj čustvene, ja. Bolj je uno, da se mi sproži ta potreba po zaščiti. Ja. To je najmočnejše. Ampak kot recimo, pač, ok, si sodobna mamica, ne, zaradi tega, ker pač v tem sodobnem svetu živiš. Kaj recimo se ti zdi, da je zdaj nek problem sodobne mamice, ki pa ni bil problem recimo naših mam? Preveč informacij. A, deni. Jaz bi rekla tako, pač vsi delamo. Greš na internet in pač najdeš en forum in greš brati vse možne scenarije, ki obstajajo. Ja. In pol se mamice napsihirajo, ker preberajo to, preberajo tretje, pa ena jim reče tako, pa ena jim reče deseto, pa petnajsto jim reče petnajsto. V glavnem, to sem jaz doživela prva dva tedna. In jaz sem jokala vsak dan. Ker nisem vedela, kaj naj verjamem, kaj je res, kaj ni res, kaj je boljše, kaj je slabše, kaj je uno, kaj je tretje. Ne? In dejansko sem pol rekla, celo aplikacijo sem imela, da sem spremljala, kdaj je jedla, kdaj, zakaj je treba iz ene dojke na drugo, gor, dol, razumeš?
In to me je skor ubil in sem rekla, na eni točki konec, ja. Dost. Vse stran, internet mi dej stran, aplikacije mi dej stran, tukaj je moje dete, ki me rabi in bo povedala, kaj rabi, kdaj ja. Rabi, v katerem trenutku in zakaj. In tako sem se naučila in njen jok prepoznavati in kaj je kakšen jok pomeni, kaj je kakšen glas in ne uvajam nobenega ritma, ne uvajam ničesar na silo, zaradi tega, ker je tok stara, bi mogla pa to delati. Ne, brez veze. Pač tako kot, sam na se sem pomislila. Ja. Zdaj, če bi mene skozi nekdo neki silo, ne prideš nikamor. Ja. Če pa ti nekdo da čas, da ti to sam dojameš, se sam naučiš, je pa to čist druga zgodba. In isto je zdaj od tistih dveh tednov naprej delam z Ulo. Nočem se preinformirati stvarmi, ja. Ampak hočem bolj razvijati svoj čut, ker nimamo ga za ston. Se je pravi tale kulišer, kaj je pravi, ni pomembno, da si dobra mati, da je mati, ne, da je dobra mati, pomembno je, da je mati dobro. Tako, ja, to velik pomeni. To zelo velik pomeni. Ker hočeš, nočeš, mislim, ti si noro povezan z otrokom, ne? In tisto, kar ti čutiš, preneseš na otroka. Ali z dotikom, ali z energijo, ali z nečim in... Krasno. Lej. Sam sebe je treba poslušati, no, to je najbolj pomembno in v življenju in pri otrocih. In sicer, hvala, give me five, to je to. Evo, tale trenutek pa, ja, še kaj poglejte, vsekakor prečekirite Antein blog, najdete ga, če ga boste iskali, kajti kjer je volja, je tudi pot. Lepe slikce objavlja vse te stvari, Belly Armor Nati koristi naprej. Hvala. In pa tale trenutek pogledamo še, naši gostje so povedali, kaj so po njihovem mnenju največje napake, ki jih naredimo v prvih letih otrokovega življenja. Pa čujemo. Napako, ki jo lahko ljudje delajo, je samo to, da imajo otroke premalo radi, da preveč pogojujejo ljubezen. Da rečejo, če si naredil to in to, potem te imam rad. Da jih imajo brezpogojno radi. Samo to je tisto, kar v bistvu šteje sploh v prvih letih življenja. Ne? Ja, prvo napako naredijo to, da jih hranijo s kravjim mlekom. Jaz sem prepričana, da največja napaka je, ker mislimo, da smo ideal in ne poskušamo začutiti otroka in izbezati tisto nekaj, kar ima otrok v sebi. Takole, draga, kar pet svoje dete nahraniti. Grem. Ja, grem. Šibaj. Evo, vi pa, Joške, ti same povejo, ne, kdaj je cajt. Ja. Povejo, no. Ja. Vi pa preverite, Drika dvojni vek, lepet ob kavi.si. Malo pogledajte, boste našli veliko takih in drugačnih stvari, tudi za mlade mamice, za zdravo dete in pa vsekakor preverite tudi kakšen članek o sevanju, kajti najprej se moramo informirati, da potem lahko naredimo in sprejmemo prave odločitve. The amount of radiation, this radiation in our lives, even 20 years ago versus now. The radiation now that we're exposed to, our bodies are exposed to, are one quintillion times more than it was even 20 years ago.